Servus vsi, dobrodošli na Zanimamo kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Danes začenjamo v septembru, kot smo prejšnji omenili. In sicer v, že popoldnevu, ura je 20 do 3 in naredilo se tako oblačno vreme. Piše, da bo danes večer se še sončno, ampak ne moramo se zanašati najbolj na to, ker vremenska napoved je zelo spremenljiva. Danes je cel dan deževalo in glede na to, da hočemo mi takoj začeti kositi in še v septembru narediti en velik load sena na treh izmed naših štirih travnikov, bomo rabili vsako sonce, vsako vročino za to, da se to seno osuši, čeprav v igri to ne igra neke velike vloge, ampak vseeno. Drugače, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisnite like, če vam bo video všeč in ga šerite. Zdaj pa zato, da bomo čim bolj produktivni, bi se jaz dan skrb posluževal workerjev. Ker, kot vemo, če imamo samo dve poli, eno večje, eno pa čist manjšo, tisto 46 gor, to ni nek problem, to dejansko lahko sami naredimo čist casually. Ampak ko imamo pa tri zelo velika polja, pa workerji pridejo zelo prav. Tako da bom jaz workerje tule naredil eno rižo, zato da se bo lažje obračil, potem bomo pa košnjo prepustili njemu. Jaz bom pa šel direkt zadi z obračalnikom, ali pa bomo mogoče tudi obračalnik dal na workerja, sej, kdo ve. Pa bom mogoče potem namesto tega jaz samo z zgrabljalnikom šel čez in potem z balirko, ker takih stvar pa na workerja ne gre dati. Evo, to je to, gremo pritisnati H in je dojcvar že zaposlen. Medtem pa grem jaz, mislim, da je čist zraven, evo, samo na drugi strani Jarka, pa tule Fent, ki je v prejšnji epizodi in med prejšnjo in današnjo epizodo lepo pomulčil to celo polje. Tih par placev, ko jih je spustil, niso toliko problematični, to bomo itek prebranali, pa bo vse ok. Bolj važno je, da se znebimo tega visokega stabla. Da se ne bomo vozili gor pa dol za brezveze, bomo začeli tule kar na polju, ki smo ga imeli še v prejšnji epizodi, polnega koruze, ki smo silirali in tudi tole bo šlo na workerja, zato da se si ti ostanki lepo zmulčajo, popalah je sto. Že v kratkem grem branat takoj za njim. Verjetno ne danes, ampak v prihodnjih mesecih pa. Edini prosti traktor, ki nam je še ostal tak, je pa potem naš case. Tega bomo pa rekverc priključili na obračalnik in ker nimamo več drugih traktorjev, da bi lahko jaz hkrati še skupaj zgrablo med tem, ko case obrača, dojcvar kosi in pa še fint mulča. Ne bom tega le naštimo na workerje, ampak bom kar jaz s caseom so obračati, tako da bo posledično čas za že kar hiter prvi timelapse v današnji epizodi. Glede na to, kako grdo vreme je, oziroma grdo, sej ne dežuje ali pa kaj hujšega, ampak zgleda pa tudi ne glih najboljš, tako megleno in vse, je boljš, da je se to vseeno čim prej pobaliran, ker v realnosti, zdaj ne bi bil glih fajn čas za baliranje, vsaj ne sena, no mogoče kaki silaže, pa tiste trave navadne še že, ampak ni druge. Vse smo zgrabili skupaj zelo vmes, kot sem rekel, tega nisem vsega posnel, zdaj pa tu imamo še 6000 litrov slame noter v balirki, ampak to se bo pretvorilo zelo hitro v seno, ki ga imamo tukaj in tole bo pa še en timelapse za danes.
Ja, zadnja riža pobiranja sena za letos je končana. Dvomim, kako je bilo tole seno, kaj suho, glede na vso meglo in vse, kar smo zdaj videli. Ampak to je to. Dvignemo, unloadamo še zadnji dve bali, to tudi ne bilo slabo, in foldamo tole skupaj. Upam, da bo ta bala lepo padla ven te kot more, odlično in tudi je. Zdaj pa, ko samo pogledam tule dolje in vidim vse te bale, ej, dobim prav na zmešek na obrazu, zdaj bomo pa takoj, ko se tole shrani, pogledali tudi natančno, koliko bal nam je uspelo dobiti v tem sessionu oziroma v današnjem baliranju. In 42, to je like... Odlično. Delali smo največje 240 cm bale, hvala Bogu, ker nisem tega niti preverjal, preden sem začel, pa bi verjetno mogel. In 42 bal pomeni, da jih bomo lahko spravili v natančno 3 loade z našim pobiralcem bal, kar je super, čist prvič iz logističnega vidika, da se ne rabimo 4-krat voziti ali pa pač, da bi imeli v kaki izmed fur basically prazen pobiralc, oziroma ne do konca poln. In pa kot drugo, 42 bal, to je like... Za 4, če ne celo 5 košen vredno sena, kar je pa, jaz bi rekel, ni bad. Zdaj tiste košne, ki jih tu upoštevamo, za seveda, če delamo samo s polje 46 ali pa niti za 46, ko ne, samo z 41, koliko kaže tisto polje tam dol, ali polje 50. No, se ne vem, v glavnem pozna se ful. Da se mi zdi, da je bila kar prava odločitev, da smo šli se res spraviti zelo enkrat v mal večjo zadevo, mal večjo košnjo, sušenje in vse, pa hkrati zelo fajn, da imamo tudi možnost, da smo naredili silažo iz koruze in lahko posledično, basically celo naslednje leto, koliko še bomo vmes počivamo, zaradi tega, ker ne bo treba vsak dva meseca na novo kositi in balirati za naše krave. Vmes, ko sem jaz tamle pridno baliral in vse ostalo, kar pa sodi zraven, je pa Fend tule zaključil še eno polje z mulčenjem. Ostane še seveda tamle polje 40, če se ne motim, na mapo pogledamo točno polje 40, ampak v tega se zdaj ne bom spravil, bolj pomembno je, da grem zdaj s Fendom priključiti pobiralca bal in... Spraviti vse te bale sena pod streho, ura je že 5 popoldne, pa imamo čas samo na hitrosti krat 2, tak da danes res napolno delamo že cel dan. Se to kar pozna. Ole bomo takole parkirali, tule mislim, da bo čisto redu, spustimo dol in odklopimo. Perfekt. Zdaj pa priključimo pobiralca in ker verjamem, da je bilo danes timelapsa že vrh glave, ne bom delal tudi iz pobiranja timelapsa, ker ga tudi ponavadi ne delam, ker je tak zelo čuden timelaps, bi lahko rekli. Zaradi tega, ker ko parkiram bale, moram face to call gledati, se face to obračati in pol v timelapsu, ko je to ful pohitreno, Marija lahko rata komu slabo. Jaz sem enkrat gledal en tak timelaps, pa ja, ni bilo preveč fajn, zato se pač jaz reč držim, da tole jump cutnemo in torej se vidimo, ko bodo vse bale tamle iz stran ko pobrane in lepo zložene v vrsti pri kravji farmi. In tole je še zadnja runda, pobrali smo zdaj vse in zle pa res lepo zgleda tule naša, bi lahko rekli, stalaža, bal ali kakrkoli, zaradi tega ker no. To pa je zdaj že kar prijetna zaloga za med, fajn je to videti, zato ker ne bomo rabili vsak mesec, oziroma vsaka dva meseca na novo kosit, ker po enem cajtu to rata boring pa malo utrujajoče tudi, tako da to je zdaj lepo in prav, da smo si naredili veliko zalogo, silažo imamo itak malo više v silažnem silosu od koruze, tako da krave v naslednjih letih zagotovo ne bodo lačne. Se ne vem, kako bo to kaj dolgo zdržalo, jaz si upam trditi, da za 2 leti bi mogli biti good. Za kaj več pa, ja, bomo videli, lej, nikoli ne veš, a bodo požrle ful velik ali ful malo. Tole stisnemo malo bolj skupaj, da bodo vse bale lepo postavljene kot morajo biti.
No, to je pa zdaj skupaj, to imam zdaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kupčkov po 7 bal, to je 49 bal sena, skoraj 50. Pa če porabimo 7 miksov na leto po 3 bale, je to približno 2 leti pa pol zaloge sena, no to pa ni sploh slabo. Silaže bo malo manj, ker je te samo ene 200 tisoč litrov, v samih litrih je tule sena več. Ampak dobro, narediš eno silažo na leto zraven, še tistih 10-12 bal, pa si čist v redu. Ampak s tem pa lahko zdaj zaključimo za september, danes moramo narediti še nekaj in sicer obvezno je treba napredovati do oktobra in požeti grozdje. To sploh ni vprašljivo, ker grozdje bo v nasprotnem primeru nam crknala, tega pa seveda nočemo, ker lej, tudi tistih 50 tavžnt evrov, koliko jih od rozin dobimo, je vedno dobrodošel prihodek. Sploh glede na to, koliko smo pa vložili v sam vinograd in so opremo, je pa itek edino pravilno, da tudi kaj dobimo od tega nazaj in dejansko kaj profitiramo s temi rozinami. Tako da fenda bom jaz zale, glede na to, da ga potem ne bomo potrebovali, parkiral na svoje mesto, ki ga je sicer tule malo zasedil dojcvar, ampak dobro, tudi če gre na drugo stran, to ni nič narobe. Evo ga bom parkiral po šrek. Zakaj pa ne? Še lažje bomo ven prišli, ker imamo tule zdaj malo visoko parkiran tale priključek za kombajn. Tako da gremo zdaj spat, zaradi tega, ker je že jesen in je potem vse skup malo temnej in vse, bomo se zbudili ob 8, zato da bo vse pač malo bolj svetlo že, ker ob 7, takle oktobra, pa pol novembra je še kar temno. Tudi zdaj je še taka jesenska megla, ampak glih primerno vreme za delo, pa še je lepo oblačno, imamo hvala bogu ni deža, lahko bi bilo malo bolj sončno, ampak dobro, se tudi ne bomo toliko sekirali. Mogoče prednji štartamo kombajn, pogledamo used machinery, to je vedno fajn pogledat in je zelo zanimivo, same stvari, ki jih že imamo, dojc, far serije, čekaj, 8, to je malo večja zadeva, ko pa imam jaz, je sam serije 7, če se ne motim, 249 konjev, no to je malo večji in pa New Holland, ki ga pa na farmi tudi že imamo. No, zelo zanimivo, ampak ne preveč uporabno za nas, zdaj pa pretebajmo, kje je moj kombajn za grozdje. Garažo bomo seveda mogli odpreti, ga lepo spraviti ven, ta garaža je po mojem ena izmed najboljših dodatkov v zadnjem času, ker je dejansko res ful fajna. Glih prav velika za vse take mašine, velik se spravi noter, pa še lepo jo lahko zapreš, za razliko od tiste garaže tam zunaj, ko imamo pač vse, kar tak tam spodaj nadevano. Mogoče še ena stvar, ki jo vedno naredim pred začetkom kakršnih koli drugih večjih del, so živali, ker si vemo, da živali so zelo zahtevne, bi lahko rekli, vidiš. Dobro, da sem pogledal, ovce nimajo več hrane, krave so tudi že bolj na slabem, piščanci pa tudi, pa še jajca jim je treba enim umakniti. Tako da, dobro, mislim, da to ni tako nujno v tem primeru, da bi mogli iti takoj narediti, ampak bomo to naredili kasne. Zdaj pa, nas pa zato čaka eno jutranje obiranje grozdja v oktobru, tako da lahko začnemo, ker s timelapsom. All black, MZ, still screaming out that chain gang. Why do you wanna move like that? Why do you wanna move like that? Why you want one? Why you want to act like that? Why you play hard? So shit, but in a yellow. I held a gun, but in a killer. Can I keep it any realer? Who do you feel? Čeprav verjetno zelo satisfying zagledati je, če sem čist iskren, pobiranje grozdja eno izmed tistih manj ljubših del pri meni. Zaradi tega, ker je veliko možnosti za napake, ne vidiš takoj zelo dobro, kje si že bil, moraš prav točno pogledati, aha, kje je še grozdje gor, kje ni. Pa tudi kombajn se ti lahko ful hiter zabije, kam če nisi pozoren pri tem, kak ga pač ja voziš, da nisi čist v sredini. Ampak dobro, če ne druga, od tega pol dobimo kar veliko količino grozdja, ki seveda potem translata v kar veliko količino profita, tako da se nijem kaj buniti. Tule zdaj stresemo noter še zadnjo pošiljko, jaz pa grem med tem aktivirati produkcijo za rozine in preveriti, kak je tudi z ostalimi produkciji, če imajo kakršne koli omejitve, če je treba karkoli preveriti. Activate, super, 11.200 litrov, 11.800 vsega skupi, kar je super.
Moka se še vedno proizvaja, prav tako oblačila, no super, olja bo kmalu dovolj, vse ostale produkcije pa delajo brez posebnosti, tako da super. To zdaj pomeni, da lahko jaz tole našo mašino parkiram nazaj v garažo. Takole, malo prostora si seveda moram pustiti tudi na desni strani, oziroma pardon, na levi, zato da lahko prijem ven, da se ne zagličem v steno, ker se je že to kar ene parkrat zgodilo. In smo lepo obrali še eno letino grozdja. In pri tej misli bomo danes tudi zaključili epizodo, smo pa dejansko zato naredili ogromno stvari. Tako da produktivnost je vedno na višku, kar je super, če pa ste vi tudi uživali v tem, pa ne pozabiti stisniti lajka, naročite se na kanal za več takih videov in ga šerite. Lepo se imejte in se vidimo v prihodnjem videu. Čau!